Pozdravljeni, dragi gledalci. Danes bomo govorili o Bizantinskem cesarstvu. Bizantinsko cesarstvo oziroma Vzhodno rimsko cesarstvo, kakor je mogoče komu bolj poznano, je bilo cesarstvo, ki se je izoblikovalo ob propadu Zahodnega rimskega imperija. Nastalo je sicer že v 4. stoletju, ko se je Rim razdelil na dva dela, Vzhodno in Zahodno cesarstvo. Bizantinsko cesarstvo je preživelo še nadaljnjih 1000 let po propadu Zahodnega dela. Bizantinsko cesarstvo ni zgolj neka majhna zapuščina, ampak je bilo cesarstvo bogato s kulturo, umetnostjo, arhitekturo in literaturo. Za začetek že vemo, da je rimski imperij obsegal skoraj da 5 milijonov kvadratnih kilometrov ozemlja. Vendar je v 3. stoletju cesar Dioklecijan razdelil imperij na dva dela, in sicer na vzhodni del in zahodni del. To pa je namesto tega povzročilo, da je cesar Konstantin I. leta 330 prestolnico preselil v Novi Rim, ki pa je ležalo v Vzhodnem rimskem cesarstvu. Novi Rim je poimenoval po sebi, Konstantinopel, ki je služil kot tranzit med Evropo in Azijo. S tem pa so tudi preprečili ogroženost glavnega mesta pred barbari. Kasneje v vzhodnem delu imperija, krščanstvo pa tudi postane uradna religija. Medtem ko je zahodni del umiral, se je vzhodni del krepil. Zahod je umiral predvsem zaradi množičnega preseljevanja tujcev in germanskih upadov na rimski imperij, kar je privedlo do njegovega propada, do leta 476 našega štetja, potem ko je zadnjega cesarja Romulusa Augustusa odstavil germanski poglavar. Zlata doba Bizanca je označena tudi kot doba dinastije cesarja Justijana, ki jo je ustvaril leta 518 našega štetja, vendar ga je kasneje zamenil njegov nečak Justijan I. Pod njegovo vladavino je zavzel ogromno ozemlja. Justijan I. je ustvaril ogromno zakonikov, ki so dali ljudem pravne in ozemljske pravice. Temu pravim tudi Justijanov kodeks. Recimo tega kodeksa v zahodnem modelu niso poznali. Poleg tega pa se je tudi pod njegovim vodstvom začela graditi ena največjih krščanskih cerkva na svetu. To je cerkev Hagia Sofije, oziroma cerkev svete modrosti. Danes pa je to mošeja. Cerkev pa je bila končana leta 537 našega štetja. Justijanova dinastija se je končala s petim in zadnjim cesarjem Mauricijem, ki ga je ubil njegov politični tekmec Fokas. Leta 602 je to povzročilo dolgo vojno, ki je trajala kar 20 let z Sasanitsko Perzijo. Leta 610 je Sasanitsko cesarstvo prevzelo nadzor nad Damaskom in Jeruzalemom. S tem se je začelo obdobje Bizantinsko-Perzijske vojne. Po prihodu muslimanskih Arabcev leta 630 našega štetja iz Arabskega polotoka je Bizanc izgubil večino svojega južnega ozemlja v Afriki. Do leta 674 pa je cesarstvo dokončno izgubilo ozemlje svetih dežel. Leta 717 so Arabci začeli oblegati Konstantinopel, vendar jih je Leo III. Premagal in pregnal nazaj na arabski polotok. Takrat so v Bizancu že začeli uporabljati snov, ki naj bi celo začela goreti ob stiku z vodo. To snov imenujemo tudi grški ogenj. Dosegla pa je več kot 1000 stopinj visoko temperaturo. Grški ogenj pa je tudi zelo težko pogasiti. Poleg tega pa so v Bizancu skozi stoletja tudi izgubili recept za izdelavo tega močnega orožja. Najverjetneje po propadu samega imperija, saj je za recept grškega ognja vedelo le malo ljudi. Recept za grški ogenj pa je bila ena najbolj varovanih skrivnosti v srednjem veku. Potem, ko je Leo III. Pregnal Arabce daleč stran od svojega ozemlja, svojega imperija, so se dogajali pogosti boji na ozemlju, vendar so bili ti boji predvsem zaradi religije, saj so muslimani imeli interes širiti svojo vero in vpliv proti Evropi. V zgodnjem 10. in 11. stoletju je Bizantinsko cesarstvo zopet doseglo velik vpliv. Postali so tudi pomorska velesila, najverjetneje tudi zaradi grškega ognja. Pod vodstvom makedonske dinastije, ki jo je ustanovil Bazilij I. V 11. stoletju pa so se tudi začeli križarski pohodi. Arabci so sedaj že skoraj da prišli do bizantinske prestolnice. Prav zaradi tega je bizantinski cesar prosil Urbana II. Da jim pomaga premagati muslimane in prevzeti nadzor nad izgubljenim delom imperija. Križari so pomagali Bizantincem premagati Arabce. Celo priključili so del ozemlja Anatolije nazaj k Bizantinskemu cesarstvu. Vendar so križari Bizantince izdali in jih strahopetno napadli.
kljub temu, da so bili zavezniki. Bizantinci so vojno gladko izgubili in zato so njihovo državo razdelili na štiri dele. Skozi stoletja je Bizantinsko cesarstvo samo še propadalo. Kljub temu, da ga je kralj Mihajl VIII spet združil, se je Bizantinsko cesarstvo samo še krčilo. Bojevati so se morali z Bolgari, križarji in še z Arabci. Do začetka 15. stoletja je Bizantinsko cesarstvo postalo ozemeljsko nepomembno. Vendar edini razlog, zakaj je še obstajalo, so bile trgovske poti in njegova lega. Leta 1453 je po 53 hudih dneh bojevanja je padel tudi Konstantinopel. Arabci so se s seboj prinesli 8 metrov dolge topove, ki so tehtali kar 16 ton in razbili obzidje Bizantincem. Bizantincem ni pomagal niti grški ogenj. Konstantinopel pa danes še stoji in se imenuje Istanbul, ki pa je tudi največje mesto Turčije in ima kar 15 milijonov prebivalcev. Upam, da vam je bil današnji dokumentarec všeč. Če vam je bil všeč, pritisnite like in se naročite. Hvala in lep dan!